Najpogosteje oblačila kupujem v Piku, ponovadi kar sam. Jaz sem za oblačila levi, ne v smislu barve. O tem odloča moja žena, partnerka Ivana. In najpogosteje kupujeva v Zagrebu, ker je ona iz Hrvaške, zato ker se tam lahko skrijem in lahko uživam v trgovini, takrat, ko ona odloča, kaj lahko kupim in kaj ne smem kupiti. Ne, oblačila pa že od svojega 25. leta kupujem sam, torej sam izbiram svoje oblačila. Na zadnje sem bil reden gost v Maxi Marketu, kjer so me kasneje celo povabili, da bi postal nek influencer ali nekaj podobnega, ampak sem nažalost mogel odkloniti, ker bi moral zraven dodati znamko Maxi Market, kar bi po moje bil, rekel, velik kamen spora ali pa bi morda bil celežen kakšnega negativnega mnenja proti korupcijske komisije. Nisem prav hudo zbirčna, tako da v teh zadnjih dveh letih sem se navadila tudi po spletu opraviti kakšen nakup. Nimam pa modnega svetovalca ali pa stilista, če to sprašujete. Mož mogoče, še največkrat. Oblačila si kupujem sam. Prašam prijateljce za nasvete, sem pa tja. Kupujem jih pa deloma v Ljubljani, sploh tamle na galeriji Emporium ali pa ki na internetu. Rada grem do kakšnega slovenskega oblikovalca, ampak zelo pogosto zadnje čase tudi, ker po internetu zgleda sem se to v zdravstveni krizi navadila, pa tudi lažje, ko si lahko doma več časa vzamem. V zadnje čase nisem imel časa in po moje, že odkar je prišel COVID, nisem kupil ničesar. Še najdlje sem prišel do tega, ko sem v Šparu kupil nogavice. Najpogosteje jih kupujem preko spleta, preko spletnih trgovin. Mi pa žena to kupuje, ker ne vem nekje. Ona sam ve, kakšne so moje številke in potem na podlagi tega kupim.